projektom Žički zeleni turizem prebujamo trajnostno razmišljanje o edinstvenosti naravnih danosti in o ohranjanju narave, in sicer s posebnim poslanstvom. Gre za ustvarjanje zelenega turizma v sozvočju narave, kjer želimo pridobiti ideje. Želimo osnovati produkte, kjer smo domačini predvsem zadovoljni in se počutimo dobro. Želimo pridobiti ideje, ki so edinstvene, neponovljive in ne ciljajo na množični turizem, ampak butični turizem. Predvsem pa se želimo soustvarjalno družiti s kreativnim, manj običajnim pristopom v medgeneracijskem smislu. In prav zato vas 19. in 26. novembra vabimo v Žiče, kjer se bomo pogovarjali, zakaj je celostna obravnava človeka in narave nadvse pomembna. Pogovarjali se bomo o tem, kako se to odraža v življenju. In pogovarjali se bomo o tem, kako se odraža v snovanju turističnih idej in produktov. Pri tem pa bomo preizkusili model posebnega oblikovanja presežnih doživetij. Zanima nas kreacija dodanih vrednosti in personalizacija storitev. Skozi ta proces kreiranja nas bosta popeljala posebna gosta, in sicer Robi in Karin Lavin iz zavoda Anima Mundi, ki bosta dodala našemu srečanju še poseben geomantični pečat. Torej, vabljeni vsi, ki vas zanima srečanje na neobičajen način. Vabljeni vsi, ki vas zanima kreiranje novih idej. In vabljeni vsi, ki vas zanima povezovanje, predvsem mreženje turističnih entuzijastov in kreatorjev za višje cilje. Pozdravljeni! Kako lepo, da snujemo nove zgodbe. Veselim se našega srečanja. Zmeri bolj smo v zavedanju, kako velja ceniti in izkoristiti take vrste izzive. Dogodek Žički zeleni turizem je pravzaprav priložnost za spoznavanje narave, našega odnosa do zemlje in našega skupnega izziva, kako načrtovati v okolju, skupnosti, turizmu in aktivnostih za zdravje. Ko govorimo o zdravju, se srečamo s temeljnimi zakonitostmi sobivanja z naravo. To so naravne zakonitosti. Geomantija kot vedenje o življenjski energiji zemlje podaja analizo stanja okolja, o vrednoti potencijale pokrajine v energijskih značilnostih, podaja smernice, kako sodelovati z naravo, za iskanje načinov trajnostnega načrtovanja, programov dobrega počutja in krepitve zdravja na obdarjenih lokacijah v pokrajini. Predvsem je potrebno odpreti zanimanje za čudenje življenju, raziskovanju novega, razmišljanju o zadanosti, ki so nam skupno dane, kako z njimi ravnati. Ko se razbremenimo ozkega razmišljanja le o sebi in odpremo okno novih priložnosti v aktivnostih doživeti in skupnega dobrega, potem sami pridobimo več zadovoljstva in koristi. Kot se reče, win-win. Živimo v času polnem preobratu. S programi geomantijskega zelenega turizma poudarjamo prizemljevanje za zemljo, varovanje dediščine in okolja kot etični kodeks turizma, spoznavanje duhovno-energijskih vrednosti okolja in poglobljen odnos pokrajino za razvoj skupnosti na podeželju zelenih delovnih mest in samozdravljenja v naravi. Smo v obdobju, ko se poudarja pomen zdravja, narave, skupnosti in sodelovanja. Zato postajamo na drug način hvaležni, kar imamo, kako je potrebno čuvati in varovati in gledati z vizijo naprej bolj pogumno. Ni razloga, da nas globalne turbulence odvrnejo od poti kreiranja novega. Ta je učinkovita, ko spoštujemo dediščino korenin, ki nas upenjajo v prvobitnost, pristnost in avtentičnost v okolju, kjer živimo. Vabimo vas na srečanje v Žiče 19. novembra in 26. novembra,
Skupaj bomo pridobili nova znanja, se okrepili z vajami za dobro počutje, spoznali pokrajino poglobljeno in načrtovali z vsemi čutili. Tako kot doživljamo, imamo sposobnost tudi ustvarjati, torej z svojo glavo in srcem. Želim vam obilo novih spoznanj in podvigov prav v tem obdobju, ki nas vabi k kreiranju novega na nov način skladen z novo celostno paradigmo. Za prijave na dogodek se vam bomo javili z vsemi informacijami, kako in kje se srečamo. Srečno!